Znanstveno-raziskovalno središče Bistra Ptuj je v okviru obiska vlade Republike Slovenije organiziralo delovno srečanje, ki se ga v predstavnikih različnih resorjev udeležil tudi minister za Slovence v zamejstvu in po svetu Goran Žmavc. Na srečanje je bil vzpostavljen konstruktivni dialog s predstavniki vlade in dogovor o čim prejšnjem začetku izvedbe za regijo najbolj pomembnih regijskih, medregijskih, čezmejnih in sektorskih projektov, ki bodo omogočili izkoriščenje najpomembnejših razvojnih potencialov. Največ poudarka je bilo namenjeno čezmejnemu sodelovanju, ki je zelo pomembno tudi za naše lokalno okolje. Samo Podravje v bistvu leži v strateškem območju, saj sodeluje lahko v treh programih čezmejnega sodelovanja. To je program Avstrija, program Mačarska in program Hrvaška. Tako Ptuj lahko sodeluje v treh programih čezmejnega sodelovanja. Samo čezmejno sodelovanje je zelo pomembno, saj lahko lokalne skupnosti dobijo dodatna sredstva, EU sredstva za izvajanje njihovih aktivnosti, naprimer prenova kulturnega spomenika, mreženje samih podjetij, potem spostavitev institucionalnega povezanosti med javnim sektorjem in privatnim sektorjem. Tako da je veliko možnosti, v zadnjem obdobju moramo povedati, da je vedno več idej, da je vedno več lokalnih skupnosti sodeluje v čezmejnem programu. In je vedno, čezmejni program je vedno bolj pozitiven do lokalnih skupnosti za pridobivanje sredstev. Na delovnem posvetu v gimnaziji Ptuj so med izpostavljenimi temami spregovorili še o regionalnem razvoju, regionalnih razvojnih projektih, inovativne odprte tehnologije in regionalnem povezovanju za razvojni preboj turizma. Na podlagi razpisa Uprave Republike Slovenije za zaščito in reševanje za podelitev priznanj in nagrad civilne zaščite je bilo na področju Ptujske izpostave podeljenih 50 bronastih znakov, 2 srebrna, zlati znak in 5 plaket. Najvišje priznanje plaketo je dobila mestna občina Ptuj kot izraz zahvale za vso opravljeno delo na področju civilne zaščite, ki je hkrati tudi priznanje, da so na pravi poti. Iz Ptujske občine je srebrni znak dobil občinski gasilski poveljnik Branko Lah, medtem ko so bronasti znak dobili člani ekipe prve pomoči mestne občine Ptuj za zmago na državnem preverjanju v sestavi Klemen Bedrač, Dejan Bratušek, Mitja Bratušek, Nejc Frangeš, Ino Suhadolnik Šemen, Eva Mlakar in Darko Šalamun. Z bronastimi znaki civilne zaščite so bile nagrajene še organizacije za požrtvovalno humanitarno delo pri oskrbi beguncev in migrantov. Iz Ptujske občine so priznanja dobili območno združenje Rdečega križa Ptuj, Slovenski Karitas in nujna medicinska pomoč Ptuj. Vzdušje, ki so ga ustvarili nastopajoči na tokratnem koncertu, je težko opisati. Publika je bila na nogah in kako bi se lahko dan žena zaključil še lepše. Lepo pa se je zaključil tudi zaradi dejstva, da ljudje znamo stopiti skupaj za dober namen. Zbrana sredstva na koncertu bodo tokrat namenjena prav ženskam. Ki se še utirajo pot v podjetništvo, v svoji karieri ali tisti, ki bi rade študirale, pa tudi kakšni mama, ki imajo težave doma za preživetje, da bomo kakšnemu otroku polepšali življenje. Štiri sveče, ki predstavljajo štiri strani neba, so tokrat prižgali predsednica društva Sonja Porgaj, predsednik uprave Taluma Marko Drobnič, Lions Roman Kališnik in zares posebna gostja Stanislava Šmon. Vsi so na eni strani upozorili na položaj žensk, pa tudi na pomen dobrodelnosti v današnji družbi. So vzponi in padci. Pravzaprav v vsakem padcu je potrebno poiskati pogum, korajžo in najti motivacijo, da se uspneš. Tako je tudi v odnosih med moškim in žensko. In tako kot pravite pri nas, smo ženske bolj ali manj enakopravne, pa poznam iz mojega delovnega okolja in tudi iz medijev, poznamo stvari v manj razvitih državah, kjer ženske ne da nimajo pravic, se niti ne zavedajo in niti ne vedo za ženske pravice.
Te tradicionalne vrednote povezovanja, sodelovanja, neke odprtosti in pristopa drug do drugega malo manjkajo v družbi in če lahko tudi skozi take dogodke, aktivnosti, bodi si, da so to društvo Soroptimist, bodi si, da je to katero drugo humanitarno društvo, če lahko s tem kaj doprinesemo, tudi k dvigu kulture in vrednot v družbi se mi to zdi zelo, zelo pomembno. Danes smo bili priča enemu čudovitemu koncertu, tako kot vsako leto, je tudi kot letos bil koncert, enkraten, Soroptimistke so predstavile svoje delo za prejšnje leto, tako kot vsako leto so bile tudi v prejšnjem letu zelo aktivne, dobrodelne akcije, štipendije. Jaz sem se seveda najbolj zapomnil nekaj akcij iz preteklosti, to je krožišče pri bolnici, pa seveda rdeči srčki po vsem Ptuju, ki označujejo varno šolsko pot, pa jasno, mamograf, ki je največja akcija. Tudi nastopajočim je dobrodelnost še kako poznana, zato se z veseljem odzovejo povabilu na tovrstne dogodke. Na nek način pa tudi glasba osvobaja, daje upanje. Sem človek, ki gledam vse enako vredno, a ne? In ne moram videti kaj takšnega, kot sem že danes tudi slišal tukaj v govoru, da ponikot morajo ženske prositi, če sploh lahko avto vozijo ali kaj podobnega. Mislim, meni se to ne gre tu noter, ne? In kar se tiče, jaz pač poskušam z glasbo, a ne, nekako osrečiti vse. Mislim, da je to izjemno pomembno, da ljudje pokažemo, da imamo srce, da pokažemo sočutje drugim, ko si ne morejo sami pomagati in zelo, mislim, težko si predstavljam, kako bi bilo, če bi se recimo jaz znašla v kakej taki težki situaciji, koliko bi bila vesela, če bi meni nekdo pomagal. Treba je pomagati. Največ, kar lahko delimo kot glasbeniki v Sloveniji, je znano, da nekaj veliko ne zaslužimo finančno, torej težje pomagamo, če pa lahko seveda s kakimi nastopi z največjim veseljem in užitkom. To, kar nam je pričaral 65-letni virtuoz na saksofonu, daje motivacijo, da nikoli ni prepozno, da ni ovir, da zmoremo prav vse, kar si v življenju zastavimo. In ženske to počnemo še s posebnim občutkom. Ko ne moramo kar tako spregledati krivic, ko si ne moramo zatiskati oči pred revščino in neenakostjo. To pa bo poslanstvo ptujskih Soroptimistk tudi v prihodnje. Ministrica je poudarila, da je gradnja Ptujskega urgentnega centra skupni interes, tako lokalne skupnosti kot tudi ministrstva. Kot sem obljubila, imamo zagotovljen denar za financiranje urgentnega centra v skladu z metodologijo, ki Ptujski bolnišnici pripadata k centru, to je približno okrog 2 milijona evrov. Bolnišnica pa bi morala kot svoj delež zagotoviti približno 500 tisoč evrov zraven. Danes smo, bi rekla, izmenjali te poglede, dogovorili smo se, da se v kratkem, mislim, da naslednji teden, dobijo na operativni ravni in poiščejo rešitev, bi rekla, da se zagotovi zaprtje te finančne konstrukcije. V drugem delu pa smo se pogovarjali seveda tudi o obnovi sedanjih operacijskih dvoran, ker vemo, ne, da so, bi rekla, zastarele in da bo treba tukaj tudi posege narediti v prihodnosti. Težavo pri soudeležbi financerskega deleža pa seveda predstavlja likvidnostna situacija Ptujske bolnišnice, ki je rezultat preteklega obdobja. Za izvršitev tega nujno potrebnega vitalnega projekta za vse naše okolje, ne samo za bolnišnico, ampak tudi za, bom rekel, kompletno zdravstvo in zdravstveno oskrbo vseh naših prebivalcev tukaj, je nastopa določen problem in to je naša soudeležba nekje 600 do 700 tisoč evrov, ki je nujno potrebna, predvsem tudi zaradi tega, ker želimo reševati ne samo problem urgentnega centra kot takšnega, ampak ob tem tudi nujno potrebno obnovo operacijskega bloka in intenzivne terapije. To so vitalni deli, ki se direktno vežejo na urgenco. Gradil se bo urgentni center, ki po metodologiji Ptujski bolnišnici pripada. V vsakem primeru bo bolnišnica tudi z ostalimi razpoložljivimi resursi zagotovila, da bo ustrezna oskrba tako infrastrukture kot vsega ostalega primerna našemu prebivalstvu. Tako da gradi se urgentni center tip 3 in
pričakujemo rešitev tega zaključnega problema v roku, bomo rekli, 14 dni. Vse je pripravljeno za objavo razpisa za izvajalca del in potem seveda najkasneje v roku leta dni bi moral urgentni center zaživeti. Rešitev tega, da se zadovolijo potrebe tukajšnjega prebivalstva, pa direktor Levanič vidi le v skupnem sodelovanju. Ptujski župan Miran Senčar je sprejel ministrico za kulturo Julijano Bizjak-Mlakar, ki je prišla na pogovor s ptujskimi kulturnimi delavci in delegacijo mestne občine Ptuj. Delovni obisk je bil razdeljen na tri dele in sicer so se pogovarjali o živi kulturi, kulturni dediščini in menjavi objekta namenjenega izvajanju kulturnih dejavnosti. Predstavniki ptujskih festivalov Artstace, Arsana in Dnevi poezije in vina, ki so presegli slovensko raven, so opozorili na problem financiranja. Tudi danes smo začeli z živo kulturo na Ptuju. Jaz sem opozoril, da se vedno najdejo sredstva za prenovo stavb, da pa seveda šepajo razpisi za programske vsebine in da to tako tudi na Ptuju. Tukaj smo poskušali najti neke mehanizme, na kak način bi te programske vsebine lahko financirali. Povedal sem jim, da so možnosti mestne občine Ptuj pač finančno omejene, da se zelo trudimo, da imamo veliko število zelo uspešnih festivalov, ki niso samo lokalnega ptujskega pomena, ampak slovenskega in tudi evropskega pomena in pa da nam pač tu sape zmanjkuje. In tukaj bomo poskušali nekako najti neke mehanizme za financiranje. Ena izmed možnosti za sofinanciranje žive kulture se bo pojavila ob sprejetju zakona o kulturnem evru, druga pa bo ob črpanju določenih nepovratnih evropskih sredstev. Ministrstvo vseeno izborilo v finančni perspektivi 2014-2020 nekatera nepovratna evropska sredstva v višini 34,5 milijonov in večino teh sredstev je namenjeno prav tej kulturi, tako da poleg običajnih sredstev, ki jih imamo na razpolago, bo to še tisti dodatek, ki bo spodbudil tudi ustvarjalnost, torej kulturno ustvarjalnost, kreativnost po celi Sloveniji in seveda od aktivnosti tudi posameznih ustvarjalcev tako na likovnem, glasbenem, in tudi literarnem področju je potem seveda odvisno, koliko sredstev se bo prelilo prav v ta konec in jaz verjamem, da glede na to, da je tukaj kultura zelo živahna, da živi z ljudmi, da ima tudi pomembne rezultate, da bodo uspešni nedvomno tudi pri teh projektih, ki jih izvajamo. Torej imamo 14 projektov, od tega je 12 projektov takšnih, ki je namenjeni no prav tej živi ustvarjalnosti. Pri drugi točki so se posvetili bogati ptujski kulturni dediščini, celoviti prenovi panorame, prenovi dominikanskega samostana, oživitvi gradu Turnišče in našem biseru Ptujskem gradu. Vizijo imamo, so najbolj nujne investicije predvidene, med njimi tudi Ptujski grad. Za financiranje Ptujskega gradu je predvideno v tem zakonu okoli 900 tisoč evrov, tako da bi lahko na ta način tudi vsaj delno začeli reševati tudi problem prezentacije arheoloških izkopanin. Tako da lahko rečemo, da je vizija za prav vsa področja, tudi za dominikanski samostan, ki ima tudi določene rešitve v tem zakonu, vendar pa je mrsike odvisno prav od sprejema tega zakona, na katerega lahko rečem, da čaka cela Slovenija. Mestna občina tu je v preteklosti prevzela določene komplekse od Ministrstva za kulturo. Kompleks Turnišče in pa seveda dominikanski samostan, s tem se sedaj moramo sprijazniti, da to ni več stvar toliko Ministrstva za kulturo, ampak mestna občina Ptuj. Smo pa seveda poskušali najti neko sinergijo, namreč tudi muzejske zbirke morajo najti nekje mesto, ena izmed možnosti je tudi dominikanski samostan. Tukaj vemo, da v tretji fazi na razpisu nismo uspeli, ampak tretjo fazo je nekako treba izvesti in da dobimo nove pohodne in razstavne površine. Govorili smo tudi o panorami, o pomembnosti panorame, to je 16 hektarski kompleks. Omenili smo, da je v preteklosti že bila dana vloga, da bi panorama postala spomenik državnega pomena. Zdaj smo to vlogo z najnovejšo dokumentacijo
dopolnili in pričakujemo, da bo ta postopek zopet stekel in da bo podrama to tudi postala. Po končanem delovnem srečanju na občini je na gradu ministrico in ptujsko delegacijo pozdravil direktor Pokrajinskega muzeja Ptuj Ormož Aleksander Lorenčič. Vsi skupaj so si na to ogledali žitnico, grajsko obzidje in so na grajskem dvorišču spregovorili o določenih bodočih projektih povezanimi s Ptujskim gradom. Dan šole 2016 na osnovni šoli Ljudski vrt je skozi ves teden prinesel pester program, v katerega so bili vključeni skorajda vsi učenci. Letošnje aktivnosti so potekale pod imenom Slovenska kulturna dediščina s prepletom sedanjosti. Učenke in učenci so imeli dneve dejavnosti, kjer so izdelovali različne izdelke, ki danes že pravzaprav izumirajo, delali so rože iz papirja, delali pekli so in krasili lectova srca, delali jedi iz preteklosti, obiskali kmetijo, obiskali sirarno, bili v muzeju, bili v arhivu, pripravili proslavo ob dnevu žena, likovne delavnice, delavnice, v katerih so pripravljali različne promocijska darila, tudi ure z različnimi motivi, kurente iz gline. Skratka, jaz mislim, da so učenci našli veliko stvari, ki so jim bile nove, ki so jim bile zanimive in kjer so tudi lahko dokazali svojo lastno ustvarjalnost. Posebno so bile delavnice za ustvarjalne učence ptujskih osnovnih šol. Udeležilo se jih je 45 otrok iz ostalih treh ptujskih osnovnih šol in 80 iz matične šole, ki so ustvarjali v 11 različnih delavnicah. Mi smo si izbrali temu Bodi bolj socialen in smo naredili tako, da so bili trije prijatelji samo na telefonih in je enemu telefon pobegnil. In zdaj bomo v bistvu prikazali, kao, da mu telefon pobegne in da je boljše, če se med sabo pogovarjamo in se družimo, kot pa da smo na telefonih. Šlo bo za animirani film? Ja, pač animirani film stop motion in v bistvu slikamo vsak kader posebej in potem damo to vse skupaj v filmček. Za eno sekundo pa potrebujemo 24 fotografij. Delali smo stole iz lesa pa različnih materialov. Vsi so, lahko smo jih naredili različne velikosti, tu se je tudi pokazala ustvarjalnost, kdo je kako ustvarjalen. Kaj pa si ti točno naredil? Navaden stol za počivanje. Iz lesa sem večinoma delal, v delavnici pa smo rezali, vrtali pa še vse ostale stvari delali. Mi smo ustvarjali eko hiške, da bi manj osnaževali okolico. Pa smo tu naredili, mi smo naredili veternice, ki poganjajo energijo v grelce in kurilnike, potem pa potakajo po ceveh, pa pod talno gretje, pa dol pod vodo. V naši delavnici smo se pač pogovarjali o tem, kako biti boljši govorec, smo se zelo zabavali, igrali smo se neke različne igre, poskušali smo pač imeti neke krajše govorne nastope, tako da je zanimivo. Je bilo zahtevno? Ste se naučili kaj? Definitivno smo se veliko naučili, zelo smo se zabavali, meni je bila to super izkušnja. Vrhunec celotedenskega dogajanja je bila tradicionalna prireditev Osnovna šola Ljudski vrt ima talent. Letos je bilo vključenih 240 učenk in učencev, ki nastopajo v skupinah ali najmanj trije, to je pravilo, ki ga imamo postavljenega. Vsi nastopajoči so dobili tudi majice, te so jim najbolj všeč in potem seveda jih zelo ponosno nosijo v naslednjih dneh po šoli z napisom Osnovna šola Ljudski vrt ima talent. Predstavijo se s plesnimi točkami, predstavijo se s pevskimi točkami, z sodobno glasbo, z narodno zabavno glasbo, skratka takšna prireditev je vsako leto zelo raznovrstna. In učenci jo z nestrpnostjo pričakujajo in potem z velikim veseljem tudi nastopajo. Nastopajoči na prireditvi so navdušili obiskovalce v šolski telovadnici, ki je bila nabito polna. S
Smetana na torti za navijače, goste in medije se je imenoval dogodek v Mariborski dvorani Tabor, kjer je Dejan Zavec odboksal svojo 13. rundo in se je poslovil od aktivne športne kariere. Večino več kot 2 uri dolgega spektakla se je sicer naš bokserski šampion ogledal v posebni sobi, medtem ko je kakšnih 3000 gledalcev videlo različne predstavitve borilnih veščin, rekreativno vadbo, glasbene nastope Natalije Verboten, Ditke in Sixpack Čakurja ter zabavni program v izvedbi ekipe reporterja Milana. Napetost na prireditvi se je stopnjevala in je dosegla svoj vrhunec v prihodu Dejana Zavca na oder, na katerem je dobil nekaj posebnih nagrad in se je zahvalil svojim najbolj zvestim športnim sodelavcem, življenjskim sopotnikom in navijačem. Največje priznanje za mene je to, da je bila ta množica ljudi tukaj. Jaz mislim, da dobeno, seveda vsako priznanje je dokaz nekega pravega rezultata, nekih pravih dosegov, ampak kar se tiče ljudi, družbe, ki je prišla danes to pospremiti oziroma se posloviti, je pa v bistvu darilo oziroma izkazovanje nekega bolj globalnega, širokega priznanja kot nekaj drugega. In zato sem izjemno počaščen in miren. Zdaj moram res povedati, da sem si odahnil, torej, da je delo, ki smo ga vložili, dobilo svoje zasluge. Ponosen sem, da nam je to uspelo tako, kot nam je uspelo. Mislim, da se Dejan danes poslovil na nivoju, ki si ga je zaslužil, torej na nivoju, kakšnem je boksu in ponosen sem, da smo to tako speljali, kajti Dejan si to dejansko zasluži. Jaz sem sicer, mislim, da se zavedala tega, da je res konec že prej, ampak danes je vseeno ta prireditev bila tako veličastna in hkrati tako čustvena, da mislim, da bo zdaj šele resnično prišlo za menoj to zavedanje, da je to. Zavec v svoji profesionalni karieri ni bil nikoli na tleh, tokrat pa je bil blizu čustvenega knockdowna in se je poslovil s smokom v grlu. Ne samo s smokom, z neglom oziroma žogo. Seveda, jaz bom rekel, da so me uspeli spet nokautirati. V skoraj da 13-letni profesionalni karieri je bokser zabeležil v 40 dvobojih 35 zmag. Ta del njegove športne poti je bil predstavljen na začetku prireditve in v karieri je dvakrat postal svetovni bokserski prvak. Najslajši definitivno 2-9 je Južna Afrika in pa bom rekel prav slednji se mi zdi, bom rekel tako čustveno napojen in pa pravzaprav bom rekel nekako podnaša tista realna tla. Dogodek je imel tudi dobro delno noto, saj so vstopninami in prostovoljnimi prispevki zbrali 8080 evrov, ki so jih namenili fundaciji za financiranje socialno ogroženih športnikov. Tudi Zavec se je na začetku kariere težko prebijal naprej in je na prireditvi prejel častno listino Olimpijskega komiteja Slovenije, medtem ko mu je predsednik države Borut Pahor za uspehe in prepoznavnost Slovenije podelil posebno zastavo. Spoštovani gospod Zavec, se vam zahvaljujem za to, veliko ste naredil zase, za mlade ljudi, ki vam sledijo, za vse nas, ki vidimo v vas eno veliko inspiracijo, eno vdih in z iskreno hvaležnostjo vam podarjam to skromno darilo in vam želim vse najboljše. Ob koncu prireditve so mnogi čestitali Dejanu Zavcu za izjemno kariero in 40. rojstni dan, medtem ko je v uradnem delu imel športnik čustven nagovor ob slovesu. Hvala, da ste mi pomagali živeti moje sanje in pa da ste bili z mano na tej poti, ki je bila veliko solz, ljubezni, Švica in pa to, da smo danes tukaj nerazdružljivi in nepozabni. Najlepša vam hvala, iskreno vam hvala. Dugujemo vse, kar imam. Lepa hvala. Dragi dame in gospodje, še zadnjič v njegovi karieri naj sliši, jaz si mi, vi primek, naš šampion, Dejan! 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 In aplauz zvore na Tabor, tudi vam! Po informacijah državnega svetnika Rajka Fajta in direktorice skupne občinske uprave občin v Spodnjem Podravju so se župani seznanili s problematiko neenotnega financiranja knjižnične dejavnosti. Zmanjševanje sredstev v zadnjih letih se kot posledica najbolj odraža v številu zaposlenih, v višini prihodkov, kot najbolj kritično v letošnjem proračunu pa direktor ocenjuje sredstva za nakup knjižničnega gradiva. In kdaj so se pričela največja odstopanja od financiranja?
financiranja. Od leta 2011 naprej lahko vidimo, da glede na program dela, ki ga je sprejel svet zavoda, je bila realizacija potem po sklenjenih pogodbah skoraj za en letni proračun v posameznem letu nižja, torej 921.812 evrov v zadnjih petih letih manj, kot je bil odvrednoten program in kot je bil program sprejet na svetu zavoda. Za normalno delovanje v okviru obstoječega števila zaposlenih bi knjižnica potrebovala 1,2 milijona evrov, kar bi mestno občino Ptuj stalo 29,53 evra na prebivalca, ostale občine pa 11,39 evra. A kako to doseči glede na dosedanje neenotno financiranje strani posameznih občin? Ne pričakovati, da bomo mi takoj zdaj rekli, ja, mi pa bomo to plačevali. Vsi tisti, ki dolgujete v sistem, to poravnajte, pa gremo naprej, vsi lahko mirno pot naprej. Taka ustanova, kot pa je knjižnica, pa sigurno, tako, tudi kot Bistra, v regiji morajo delovati, če čemo, da bo šel tudi razvoj naprej. Trošimo toliko, koliko imamo in tako kot imamo in ne mislim, da bi pač v tem trenutku bili karkoli dolžni in tudi smo plačevali, koliko se je pač dalo, imamo to tudi v podoče. Če bo se zadeva bistveno spremenila, bomo tudi za knjižnico lahko namenili več. Še enkrat pa povdarim, da smo z delom knjižnice zadovoljni in da vemo, da dela je dobro, ampak nažalost tem več ne moramo odmeriti. Bodo tudi naši svetniki začeli zniževati to, kar moramo plačevati, seveda, če ne bomo res prišli na neko enotno številko. Tako da mi v predlogu proračuna jutri ravno zaseda še odbor, imamo številko, kot je bila vsa leta doslej, vendar verjamem, da vkolikor se v letu ali dveh zadeve ne izenačijo, kot je predlagal direktor, bomo verjetno šli v zniževanje sredstv. Bomo morali, ali tudi samo ministrstvo študirati o tem, ne bo moralo vsega prevaliti na ljudi, na občane in pa seveda po vsej verjetnosti bo tudi ministrstvo moralo kar krepko poseči po neki novi obliki financiranja ali pa vse sofinanciranje knjižnične dejavnosti v Sloveniji. Kot je pokazala razprava, so z delovanjem knjižnice zadovoljni vsi predstavniki občin. Ustavi pa se torej pri zmožnostih financiranja. Se bojim ene zadeve. In sicer ministrstvo pač knjižnice rangira po določenem rangu. Ptujska knjižnica je zdaj v tem trenutku razvrščena v drugo kategorijo srednjih območnih knjižnic. Najbolj peša prav nabava knjižničnega gradiva. In če se bodo te zadeve nadaljevale, potem se bojim, da se ne bo enkrat zgodilo, da bo Ptujska knjižnica izpadla iz te druge kategorije, kot pa se vsi zavedate, pa je to ena od institucij regionalnega pomena. In je prav, da taka tudi ostane. O enotni višini financiranja bodo župani odločali na naslednji seji. Je pa završalo ob novici, ki je bila posredovana strani načelnice upravne enote Ptuj. Nimam dobre vesti, namreč danes je izdala odločbe za oko hitev 5 krajevnih uradov. Še za 3 krajevne urade pa je izdala odločbo za skrajšanje delovnega časa. In je rekla, da ni videla potrebe, da prije sem, ker je te odločbe že poslala menda po mailu. Tako brez krajevnih uradov ostajajo v Destrniku, Dornavi, Markovcih, Vitomarcih ter Hajdini, uradi v Juršnicih, Zavrču in Žetalah pa bodo odslej delovali še za pol manj kot dosedaj. Več o tem v naših prihodnjih oddajah, kjer bomo poročali tudi o poteku gradnje osnovne šole dr. Ljudevita Pivka. V skladu s tradicijo je mestni viničar Andrej Rebernišek z vinogradniki, vinskimi kraljicami in predstavniki občine na Ptujskem gradu izvedel rez modre kavčine, žametne črnine, druge potomke najstarejše trte na svetu, Aramfola in Cinfandelja na grajskem dvorišču terenskega rizlinga v mestnem vinogradu. Je res trta je tisto prvo resno pravilo v vinogradu. To je tukaj že dolga tradicija, to tradicija seveda v mestni občini Ptuj z veseljem ohranjamo. Danes smo tu porezali staro trto, to je svoja potomka najstarejše trte na svetu. Tukaj imamo tudi še nekaj drugih trstov, se pravi Ranfol, to je najstarejša, se pravi sorta vinska na slovenskem. Potem pa smo seveda porezali tudi mestni vinograd. Novost letošnje leto je to, da je mestni vinograd
letos večji. Dogovorili smo se namreč z župnijo, da prenese upravljanje tudi njihovega dela v naše upravljanje, tako da biotehnička šola sedaj upravlja z obema vinogradoma. No, med obema rezoma trte, od lanskega reza do letošnjega reza je novo še to. Dobili smo novo vinsko kraljico, Urško Repič, verjamem in prepričam sem, da bo svoje poslanstvo odlično upravljala. Rez trte predstavlja najpomembnejši dogodek za vinogradnika. V tem dogodku je res ogromno neka simbolika spoštovanja do ene zelo pomembne panoge vinogradništva, ki je v zgodovini absolutno pripomogla k temu, da Ptuj mogoče stoji na takšnih temeljih, kot je, z tem ponosom, ker Griči, tako Haloz na Slovenskih goricah, so v zgodovini dali kruh številnim družinam in vemo, da tudi so tukaj bili res bogati trgovci z vinom in nekaj, ne samo, se pravi, je kar nekaj trgovine tudi baziralo na bazi vina in vinogradništva. Tako da dejansko je ta ena simbolika res izjemna in vsaki tak dogodek je prav, da vsako leto ga na poseben način tudi oznanimo. Šesta ptujska vinska kraljica Urška Repič se je veselila tega praznika vinske trte. Ta dan je bil za mene ena novih dogodivščin, nekaj novega, ampak sama sem izjemno ponosna, da imamo tukaj na Ptuju, na Ptujskem gradu drugo potomko najstarejše trte iz Maribora. Pod obboki Ptujskega gradu je bil izveden uradni del dogodka, na katerem so podelili cepljenke modre kavčine, žametne črnine, druge potomke najstarejše trte na svetu z listino o izvirnosti. Letos naprej bomo zdaj vsako leto podelili simbol, se pravi, kot cepljenko te druge potomke. In letos smo se odločili, se pravi, najbolj tistim zaslužnim, ki so nekako zaslužni za to, da je cepljenka sploh tu ras, da je mestni vinograd spodaj, se pravi dejansko z vsem nekdanjim županom, nekdanjim direktorjem muzeja tukaj, se pravi vsem vinskim kraljicam dosedanje mestne občine, tudi tako šoli in seveda tudi društvo vinogradnikov Srednje Slovenske Gorice, vsem tiste, ki so nekako vpete v ta projekt, se pravi tukaj potomke in tudi mestnega vinograda. Cepljenke so prejeli Jani Gönc, Miroslav Luci, Štefan Čelan, Aleš Arih, Franc Emeršič, Biotehnična šola Ptuj, Društvo vinogradnikov in sadjarjev Osrednje Slovenske Gorice, Svetlana Širec, Tatjana Cav, Tanja Hauptmann, Monika Rebernišek in Urška Polanec. Vsem tistim, ki smo danes dobili, smo seveda nekaj doprinesli k temu, da je stanje danes takšno tukaj simbolično, kot je, žal, v vinogradništvu in vinarstvu temu ni tako. Ne? Sedanja podoba vinogradništva in vinarstva na Slovenskem je žalostna podoba tistemu, kaj smo imeli recimo pred 50 leti ali 40 nazaj. Na rezu je bil predstavljen tudi nov letnik vina Civis iz mestnega vinograda. Vse leti do sedaj so bile odlične, lanska seveda še posebej in če bo seveda vreme lepo, letos bo tudi letos do letina. Po besedah mestnega viničarja Andreja Rebeniška je bil lanski letnik tako kakovostno kot tudi količinsko odličen. Lansko leto vemo, da je bil izjemen letnik 15 litrov, kar bilo, ne, se pravi, trta ta je res sposobna, je to odlično se počuti in moram reči, da letos, ko ga predstavljamo danes, je tudi izjemna kakovost, ne, letnik 2015 je res čudovit. Na rezu trte na Ptujskem gradu so za dobro voljo poskrbeli štajerski frajtonarji kulturnega društva Valentin Žumer Hajdina, medtem ko so za hrano in pijačo poskrbeli dijaki Biotehniške šole Ptuj.